In tu smo na zadnjem spopadu top 16-a. Mr. X na desni s Feilongom proti Helu na levi z Gifom. Zelo pameten Gif, ki ne šenka nič. Škrt bi lahko rekli, ampak pameten in učinkovit. Opomnimo, da je Mr. X danes že imel probleme z Gifom, saj ga je Gif izločil iz njega in njegov tim izločil iz ekipnega tekmovanja. Bomo videli, če je prilagodil svojo strategijo, ki še vedno mora biti ta, da hodi jaz prijeme. Kar kruto, kar kruto. Gif se vrti, nabira dragocen X. Brco v glavo in ja, če ni kombo, skoči stran, to je pravilo anti-gif igre. Preskok, preskok, skoraj kombo, skoraj hit konform, dobra poteza vseeno. Ojoj, Reka, ki je nagazil na slepi lariat. Grdo je to, ko se nagazi na slepi lariat, skok stran, čas za paniš. Dobro je, še odprto. In sedaj Feilong, upa si skoči direktno lariat in ne, triki lariat, neki časa ga gleda. Potem se pa reče, glej, zdaj pa je toliko smrdi pazduha, da te bo kar ubilo. In to je to, prva runda za Gifa, ki je videl, da mu je lariat kar simpatičen. Hvalil je jump in, Gif ni skoristil, s tem, da je dobil naslednjo priložnost. Ki je skoristil, Feilong ni paniša Whiffa, s tem, da Whiff panišan je zelo neugoden za pustiti kazovat. Dober cross-up, neutral jump, hard kick je proti Gifu dober, seveda, če ne pričakujejo tega. Za normalne udarce, odličen hit konform, ni hit konform, hit konformi so se delali v third strike-u, je pa zelo dober option select, iz dobrih časov third strike-a. Sve se spomnite Kenovega crouching medium-a v SR3. Ne, ne, spomnimo se tega ultra na Feilonga, ali bo to to? Še je živ, še je igre! X-hand, X-hand! Dobro je počakal na reversal in X-hand. Tragičen zaključek igre. Feilong jo je skoraj imel, ampak Gif je rekel ne, giga spofaci. In pobral drugo rundo. Dober whiff. Mnogi udarci Gifa nosijo dosti naprej, tako da je še bliže, kot bi hotel biti. Še en geto, ta geto danes ovna sceno. Odličen cross-up in hitra zmaga Hela. Suvereno je opravil s najboljšim slovenskim Feilongom, tudi edinim. In to je to, Hel se elegantno in učinkovito prebije v top 8.